Večer s knjižnico. En prav lep pozdrav v Škofji Loki v knjižnici Ivana Tavčarja. Gostimo tekačico, pisateljico, žensko z medvednico. To je on. Super, Jasmino, Kostika Prapor. Govorila sem o tebi. No, pa da kar nadaljujemo s predstavitvijo, verjamem, da Jasmino pravzaprav marsikdo zelo dobro pozna. Je magistrica znanosti iz antropologije in univerzitetno diplomirana kulturologinja. Eno od njenih področij zanimanja je predvsem kultura gibanja in to je pač nekaj, kar raziskuješ in te zanima, kako ta kultura gibanja vpliva na celotno družbo. Zato tudi tečeš, zato tudi sodeluješ v tekaški skupini, zato si zdaj tudi z nami. Si pa sicer Primorka, prihajaš iz Portoroža, živiš v Ljubljani, si pa, kot smo že tudi prej omenili, na nek način povezana tudi s Škofjo Loko. In smo veseli, da si danes z nami, tako da dobrodošla. No, tale pogovor, ki ga danes imamo, pa Hvala lepa, rada sem že drugič sem gostja v Škofji Loki. Povezana sem pa sem tako, ker moj bratranec živi v družino, pa Urbanova teta tudi, ki je Sonja Porle, vaša domačinka, jaz sem moževa teta. Krasno, z razlogom sem tudi v Škofji Loki. Torej, Društvo Grable, kulturno društvo Grable za kreativno grabljenje sveta v sodelovanju s knjižnico Ivana Tavčarja že tradicionalno pripravlja literarne dogodke in med te literarne dogodke smo letos umestili tudi športno literarne dogodke, ker se nam zdi pomembno, da povežemo šport in literaturo med seboj in na ta način povabimo ljudi tako k branju, kot tudi k gibanju. Gostili smo že Lucijana Zalokarja in pa Petro Vladimirov. Tako da Jasmina Kozina Praprotnik, naša tretja letošnja gostja v tem predprazničnem, oziroma lahko že rečemo kar prazničnem času. Govorili bomo o dveh svojih knjigah, ki si jih napisala. Bela dama, pravzaprav tvoja prva biografija o Heleni Žigon in pa o Kazimiri Lužnik si napisala knjigo Kazimira. Bela dama je šla že 2014, že nekaj časa nazaj, pri založbi Jumko, medtem ko Kazimira pa 2019 in to v samo založbi. Morda bi začeli z zgodbo o tem, kako pravzaprav Kazimira sploh še ni prišla do neke javne predstavitve, kajti v teh pandemičnih časih se vse to kulturno dogajanje na nek način ustavilo. Ja, je razlika bila med prvo in drugo knjigo. Leta 2014, ko sem napisala Belo damo, so me povabili skupaj kar v 20 knjižnic. V 20 knjižnicah sem imela predstavitev. Najbolj čustveno nabito je bilo, ko sem bila v njenem rodnem kraju. Takrat je res prišlo veliko ljudi, ki jih niso videli Helene in ona njih že 60 let in je bilo res en tak velik čustven dogodek. Medtem ko Kazimira je šla pa leta 2019, zelo čustven predstavitev je bila pa v njenem kraju, ne rodnem, ampak tam, kjer živi že 50 let, v Slovenj Gradcu. Tam je prišlo rekordno število 150 ljudi v knjižnico, tudi njene pevke, kajti obe nista samo tekačici, ampak marsikaj drugega. Kazimira je tudi recimo pianistka, organistka, pa vodja pevskega zbora in so prišle njene pevke, pa mnogo ljudi, ki jo podpirajo. Tako da po tej predstavitvi v Slovenj Gradcu pa potem ni bilo več predstavitev, tako da sem danes, ko si me povabila, dajmo se malo dobiti pa pogovarjati v živo o knjigah, sem rekel, wow, dajmo. Hvala. Kar
Dajmo raj dvakrat, ne samo enkrat. Ker to ni več nekaj običajnega. Ne, to je luksus, ja. Ja, krasno. Pa morda začniva s tabo. S tabo, ti si tekačica. Sem od Ti tekačica, morda, da nas razsvetliš pač s to svojo usodo tekačice, ker meni se zdi, da ti je položeno v zivalko, ker pač si s tem popolnoma spojena, ne? Sem. In vedno bolj na rekreativni ravni, ne. Začela sem trenirati pri 11, potem kar intenzivno trenirala skozi mladost, ampak potem v študijskih letih sem se malo polenila, umirila, ratala bolj normalna, rekreativna tekačica, ne, tako zelo tu pa tam, ne, motivirana sam s tem, da si ostaneš kakor toliko fit, vse dokler ni v moje življenje posvetilo to sonce, ki se mu reče moj mož Urban Praprotnik. In ker že po najne prve besede, ki sva se izmenjala, so bile, on me vprašal, a si bila včeraj na Ljubljanskem maratonu, srečala sva se namreč slučajno dan po Ljubljanskem maratonu, jaz na maratonu nisem bila, ker nisem na taki formi, ampak sem takrat, ko sem ga zagledala in sem začutila to prijetnost njegovega bitja, v trenutku se odločila, ne, ampak drugo leto pa grem. Ker sem bila v trenutku pripravljena začeti trenirati. Vej same, kar hočeš, bom trenirala. Tako da to je bilo leta 2005, potem je Urban naredil rekreativno tekaško društvo, da so se lahko redno srečevala in od takrat naprej redno tečeva skupaj, se udeležujemo raznih maratonov, pa taborov, pa vse sorte. Tekli smo že marsikje, marsikam, ampak vedno na ta nekako telesu prijazen način. Torej, tečemo zato, da se imamo lepo, da ostajamo zdravi, da krepimo našo voljo, da ostajamo svobodni, da smo močnejši, da smo zadovoljnejši, boljši, tako, v ta namen, ne, zmagovati smo nehali že zdavnaj. In ob tem tekanju sta ti pritekli naproti tudi Helena Žigon, prva in potem druga. Tako. Torej na teh tekih, kamor hodimo, urbani tekači, jaz sem antropologinja, to pomeni tisti človek, ki rad opazuje. Opazuje, ker ga zanima človek, ne, kaj počne, kako razmišlja, kakšne želje ima v življenju. In na teh tekih organiziranih sem opazovala dve gospe, ki sta mi padli v oči. Kaj ti? To sta bili dve dami v čudovitih letih 80+, ki sta bili oblečeni v pajkice, športno majčko, ena od njih celo namazana, tipi-topi, kot se šika, nohtki, vse, kakor da gre na gala večerjo, zrihtani, in sta bili obkroženi z 30, 40, 50 let mlajšimi ljudmi. In jaz te dve ženski opazujem in kot antropologinjo me je zanimalo, kaj je tisto v njima, kar jima je reklo, res je, starejša sem, ko vsi skupaj tukaj, ampak jaz pašen sem. Čeprav moja generacija že zdavnaj doma, že zdavnaj jim na kraj pameti ne pade, da bi šli na tek, kaj šele na tekaško tekmovanje. Ampak jaz sem se odločila, da jaz ta današnji dan želim preživeti med mladimi, ki so prišli sem, da merijo svojo moč, svojo hitrost, želim biti del njih, ne glede na to, da bom prišla v cilj zadnja, to me ne zanima, ampak sem se odločila, da jaz sem pašen. In to me je zelo nagovorilo, ne, kako sta te dve ženski bili močnejši od tistega, kar se nekako veljavno v naši družbi, da se za človeka njune starosti spodobi. Oziroma pričakuje. Ja, oboje, ja.
Ponovadi tudi sami od sebe nekaj pričakujemo, glede na starost. Najhujši cenzori smo sami, ne? Sami sebe zabremzali, ne, to pa več ni zame. In oni dve bi se lahko že zdavni zabremzali, pa ste se odločili, da ne. In tudi zato sem dala naslov knjigi o Kazimiri, o deklici, ki se ni pustila postarati. Torej, da sem spostavila ta njen aktivni vidik, ne? Torej, jasno je, ženska ima 86 let, ne bomo debatirali o njeni starosti, ampak ona je mlada, ampak zato, ker se je odločila, ona se je odločila, jaz bom ostala notranje mlada in ona tako živi, to je človek, ki je notranje mlad, se veseli v življenja, se veseli vsakega dneva posebej, ne? In je to nekaj, kar me zanima, ker so to tiste dobre zgodbe, ki nas navdihujejo in nas še potegnejo za sabo, še nas lahko dvignejo na mal višji, vedrejši nivo, kar pride prav. Napisala si 2 knjigi o obeh, Belo damo o Heleni Žigon in Kazimiru o Kazimiri Lužnik. Najbrž v tistem trenutku, ko si ju spoznala, še nisi vedela, da boš pisala. Ne, pred njima nisem bila pisateljica, rada berem, absolutno, pa rada popravljam, kar moj mož veliko piše, pa radi prvo bralko, to sem vsa leta jaz, ampak bilo je pa zelo zanimivo, Urban pa Helena Žigon sta bila nekoč gostja v knjižnici v Preboldu, tako kot mi dve sediva sta sedela Helena pa Urban. In novinar jo je spraševal in Helena je pripovedovala svoje življenjske zgodbe, ki so osupljive. Če še niste prebrali knjigo Bela dama, vas vadim, toplo priporočam, kajti njeno življenje je res filmsko. In ko je to govorila, smo mi poslušali in novinar naenkrat reče: Helena, kdaj bo pa išla knjiga o vas? In ona reče: nikoli. In nikoli. Ko rečeš nikoli, take zgodbe pa nikoli. In potem se z tega večerja peljemo domov in Urban, ki me očitno kar dobro pozna, vem, da ve, da sem rada za akcijo, in mi reče: kaj pa, če bi ti napisala knjigo o Heleni? Knjigo jaz napisala še nikoli v življenju, ne. Ampak zato, ker se mi zdelo nujno, da se njeno življenje, da ne izveni, da je nujno, da ga spoznamo, da ostaneme, ker se lahko iz njenega življenja marsikaj naučimo, ker je njeno življenje lahko pomoč nam, da gremo mi lažje skozi naše težave. So rekla: ja, nujno. In všeč mi je bilo, kako je Helena reagirala, torej bila je stara 86 let in se rekla: Helena, kaj če ćemo mi dve skupaj napisati knjigo? Ona, aktivna ženska, je rekla: zdaj 14 dni ne morem, pa začneva. In tako smo začeli, čez 14 dni, pa jaz sem imela dojenčico doma, par mesečno, in je rekla, sem jo prosila, če lahko ona začne hoditi k meni, ne morem jaz k njej prihajati. To je bila tista zima, če se spomnite, žledna zima, grozen. Sofija je imela 3 mesece in Helena je prihajala vsak drugi dan k nam domov s kolesom. Spomnite žleda, še težko je bilo hoditi. No, ona je imela petke, kolo, frizurco, ne čelade, ker da so kodri bili lepo. Prišla, sosedla, rekla: imam uro pa pol, sedla in začela govoriti. In ena stvar, ki je vse je fajn, če tečeš ali pa ne tečeš, je vse v redu, ampak ena stvar je, ki sem pazila pri tekačih, dober spomin imajo na pretekle dogodke. Zakaj? Kajti, ko ti tečeš, sploh če tečeš dolge razdalje, imaš čas urejati spomine v svoji glavi. Ker ko tečeš, ne moreš početi drugega, kot da tečeš. Si telo, ki teče, 1, 2, 1, 2, ta. In ko to počeš dolge časa, se stvari, ki so se ti zgodilo, nekako urejajo v glavi. In Helena in Kazimira vedno, ne glede na to, na kateri točki sta začeli pripovedovati svoje življenje, je šlo gladko naprej. Nista imeli luke, ne vedeli sta, tako da vse, kar je v tej knjigi, v obeh knjigah napisano, vse je res.
Nič ni izmišljeno, ne. Jasno ima bilo, če kakšno ime tu pa tam sta pozabili, ne, sem si ga jaz mislila, sem rekla, a je bilo možno, da je bilo v tej ženski ime Veronika, jaz ste rekle, pa mogoče je bila res Veronika. Vse ostalo pa da se spomeni. In tako sta mi pripovedovali, jaz sem snemala kar na telefonček, ko sta odšli, sem napisala in potem pisala, dokler sem dobila občutek, da nekako, da je to, evo, to je pa knjiga. Belo damo si zastavila na način, da prelivaš sedanjost z retrospektivo življenja Helena. Helena teče 21-kilometrsko progo istrskega maratona. Tako, pri 86 letih. Na ta način tukaj se knjiga začne, svoj štart. In medtem ko teče, se spušča nazaj. Helena Žigon se je rodila v Žireh. In ta njena zgodba, kako je to potekalo, v kakšnih razmerah se je rodila, kako je potem pravzaprav pristala v Ljubljani, pri svojih starih starših, kjer je živela, tako sem jaz razumela, pravzaprav svoja edina prva 4 leta neke sreče, notranjega miru, občutka varnosti, in potem se je to končalo in je zelo dolgo časa trajala, pa ravno obratna, se pravi stanje nezaupanja, nezaželjenosti in pravzaprav že kar sovraštva. In pravzaprav ona ni trenirala teka, ni hodila na ure teka na stadion, na atletiko, ali pravzaprav je začela teči v svojih srednjih letih. Kje je pa dobila to, ali se pravzaprav človek rodi z nekim genom za tek, ali je to možno? Ker ona ni trenirala, v bistvu so bili njeni prvi treningi neke tekme, na katere je mimo grede naletela in ob tem ugotovila, če imam prav, da je to, kar ona potrebuje. Ta način gibanja in ta način življenja. Rodili smo se vsi z genom za tek, vsi smo tekači, to je stvar naše evolucija, biti človek. Ampak takrat v tistih časih so se itak vsi strašno veliko premikali, ker so hodili peš, takrat še koles ni bilo v Ljubljani in recimo ona je hodila obiskovati svojega očeta iz centra Ljubljane na Ig 11 kilometrov. 11 kilometrov na obisk pa 11 nazaj, recimo, to je bilo nič takega, da je tja hodila peš. Tako da je bila pa očitno, absolutno je imela predispozicije, talentirana, tako da nekoč, ko je šla iz službe domov, je slučajno videla, da je v Tivoliju en kros, na tekmo, prijateljica je rekla, pridi, boš pa sodelovala, boš tekla z menoj, takrat je bila presenečena, ampak se je tega teka udeležila, stekla in v krilu, pa v srajčki in ko je tekla čez drn in strn, je izgubila en gumbek in je med tekom študirala, bi se ustavila, pa ta gumbek poiskala, bi šla naprej, ker je bil gumb dragocena reč takrat. Ampak v cilj je prišla prva. In kaj se je zgodilo? Ljudje so jo ploskali. Prvič v življenju so ji ljudje ploskali, kajti živela v težkih razmerah. In takrat je začutila ploska meni. To je bilo nekaj zanjo kapitalnega. Meni, torej jaz sem v redu, torej jaz sem vredna. Neki ljudje so zame veseli, kajti mačeha je maltretirala, oče je bil zelo slab, pijan spal, zaprt pa tako. In takrat se je zgodil ta preobrat v njej, da je ugotovila, nisem toliko slaba, lahko sem tudi v redu človek. In potem se je nekako, kot da se je vračala v ta tek, kajti na ta način je sama sebe pobožala takrat, ko je nihče drug ni, ker je ni. V teku pravzaprav našla priznanje okolice. Ja, tako, tolažbo. In je potem to do konca jo je tek potolažil.
Je pa tudi neverjeten ta položaj teka v naši družbi. Pa zdaj pustimo ta komercialni vidik, ki je zadnje čase v ospredju, ampak kdaj je bil ta Helenin prvi tek v 70-ih? Čisto prvi trek. Ja, takrat je bila stara 17 let. Aha, Ja. No, Ampak to je bil možno biti nekaj malega, ne? Potem sicer je pa takrat začela bolj aktivno sodelovati z Mitotom Trefalsom, z Brazde Strmuna, ne? Kavelc in korenine, ne? Vlaj korenina, ko je bilo več disciplin, ki si jih mogel odkljukati, ne? Tudi plavanje, kolesarjenje pa hribi. In takrat je začela aktivno sodelovati pri temu in se tudi tam zelo našla svojo veselje, ne? Prav tek kot neko gibanje in nek družbeni pojav obstaja že zelo dolgo, ne obstaja od recimo Poletove akcije, takrat se mi zdi, da je največ ljudi začeli teči, tako je časopis Delo začel izdajati to prilogo Polet in neke treninge in tako naprej, takrat se je razbohotil ta trend tekanja. Do takrat je bilo videti, kot da pravzaprav nihče ne teče, razen profesionalnih športnikov. Ampak ko bereš ti dve knjigi, obe pravzaprav, dobiš vpogled v to, kako dolgo tekaške prireditve že obstajajo. Z eno zelo pomembno podrobnostjo, da na njih zelo redko sodelujejo ženske. In meni je pravzaprav tudi začudo, da se je Helena udeležila tega krosa v tako zgodnem času, ko pravzaprav ženske na javnih, razen kratkih progah, sploh niso bile zaželene, oziroma jih je tretiralo, kot da pravzaprav ne zmorejo in da ne spadajo na tekaški parket. To je bilo še zelo dolgo. Še pred kratkim, okoli leta 70 so še bilo strokovno mnenje, da ženska ni primerna za dolgi tek, med drugim zato, ker lahko izpade maternica. Ampak to je bil tisti čas, ko so celo zdravniki svetovali, da je kajenje pa zdravo za pljuča, ne. Hvala Bogu je znanost toliko napredovala, da so potem ugotovili, kaj je res zdravo, pa kaj ni. Ampak če pogledamo maratone, kdaj so dovolili ženskam, da nastopijo na maratonih, ne, to je bilo leta 80-ih, ne. A so v 80-ih? Ja, do takrat so bile samo na kratke proge, ne. To si pravzaprav ne moremo niti predstavljati, bilo je pa ravno kar. Smo bili že živi. Smo bili na svetu, pa ženske še ni smele na maraton. Ampak obstajale so ženske, ki so tekle, in se tudi udeleževale tekmovanj, med drugim tudi na način, da so se preoblekle in ta trend, oziroma ta moda se je pojavila tudi pri nas. Mislim, da v eni od teh knjig o tem pišeš, v Kazimir se mi zdi, da je tak poskus udeležbe ene od kolegic od Kazimire na teku, in to je zelo podobno kot, mislim, da je Catherine Schweizer, je šla na prvi bostonski maraton in sodnik jo je vrgel ven iz proge, oziroma tako ona je tekla s svojim fantom in ker se je prijavila samo z inicialkami, in ko je sodnik zagledal na progi žensko, jo je fizično hotel odstraniti, fotografi so bili zraven in naredili strašno uslugo celi zgodbi, da so ljudje videli, da je res čas, da se temu naredi konec. No, njen trener je sodnika odstranil, tako da je Katarin lahko nadaljevala svojo progo in takrat se je potem na Vesko začelo govoriti o tem, se prej sprašati, a je res, da treba z ženskami tako ravnati in preprečiti nekaj, kar si želijo, kar so sposobne, ali pa lahko gremo malo napredujemo in odpremo izzive tudi ženskam, ki zmorejo. Spravi, zanimivo prav to, kako zgodovina teka pravzaprav predstavlja tudi neko zgodovino in ta trenutek emancipacije ženske in osvoboditve.
In to je ta fenomenalni vidik teka na dolge proge, no? Ki ga na prvi pogled res ne vidimo, ne? Se je treba pač poglobiti vse skupaj, zakaj ljudje tečejo in kaj teh sploh pomeni. Pomeni tudi to, pomeni tudi ta zgodovinski, ker verjetno ne, čeprav še danes ne, mnogi pravijo, da ko tečejo, če same tečejo kje po vaseh, ne, da slišijo kakšno ženska, nimaš kaj drugega božjega za početi, ne, so te opaske še danes tukaj, ampak vse odgovor je ne, kajti to, da sem šla na tek, je tako neverjetno koristno zame in za tiste, ki so okoli mene, da sem se prav odločila. Ta trenutek nimam drugega za početi, hočem početi ravno to, kar zdaj počnem. Morda je bilo koga strah, da če bo ženska znala teči, da bo zbežala od domačega ognjišča. Ženska, ki beže, je bolj svobodna. Dobi malo več kril, kar je zelo dobro, zna pa kakšnega tudi malo motiti, ne? Ko smo ravno pri tem, bom prebrala en kratek odlomek iz Kazimire, no? To je na mestu, ko je Kazimira poškodovana in zelo težko teče, se pa odloči, da bo šla v Kuharjev park in tam sreča Julijo, to je neka njena kolegica. Julija je bila antropologinja in vedno je znala kaj zanimivega povedati o tem, zakaj nekaj počnemo na tak in ne na drugačen način. Bom večkrat spustila in takole, potem reče Julija, Kazimira, ko jo običajno sama mahneš skozi park, pa tja gor, me zanima, ali si že kdaj pomislila, da pred dobrimi 100 leti ženske tega nikakor niso smele početi. Česa niso smele se sprehajati, mi je bilo kar smešno, kam meri. Ona pa je pokimala. Si predstavljaš, sprehajalka je bila do takrat nekaj nepredstavljivega. Lahko je šla v spremstvu, sama pa nikakor ne. Ne po naravi, ne po mestu si tega, da bi hodila sama, ni mogla privoščiti. Zanjo sprehajanje enostavno ni bilo mišljeno. Mešno bom se spustila in zdaj pač Kazimira je zaprepadena in Julija jo potem potolaži, da pravzaprav Kazimira govorim o 19. stoletju, ne o današnjem času, in o tem, kako sva lahko veseli, da ne živijo takrat. Životarjeva pravzaprav. Razen, če bi bile plemkinje, potem bi se lahko sprehajale po svojem parku, seveda, če bi ga imele. Sicer bi morali počakati vse do trenutka, ko so začeli graditi in saditi javne parke. To se je zgodilo z vzponom srednjega razreda. Zaradi njega so v mestih razširili javne prostore. Začetki sodobnih mestnih parkov segajo v 18. stoletje. Najprej so jih posadili v Angliji in nato tudi drugod po Evropi. Več javnega prostora pa je pripeljalo do boljšega položaja ženske. V javnem parku je ženska počasi postajala del množice. Manj ranljiva in sposobnejša, s tem pa tudi samostojnejša. Da je ženska svoboda povezana z nekim takim stvarjo, kot je javni park. Torej, dokler jih ni bilo, so se sprehajale samo ženske, ki so imele spremstvo, torej so bile plemkinje, so imele s sabo svoje zaposlene na dvoru, ali pa ženske zbomljivega slovesa, ne samo te dve kategorije, tako Medtem, ženska sama se ni smela. Z uvedbo javnih parkov je nekako ženska dobila pravico, da se lahko sama sprehaja. Neverjetno, ne? Kako se neke stvari v zgodovini povežajo in se odprejo nova obzorja in se poveča svoboda. Tako. In pravzaprav o tem govorista tvoji dve knjigi, o svobodi. O svobodi, ne samo o teku, pa pač o neki ženski zgodbi, ki je fenomenalna, ampak pravzaprav tudi o tem, kako najti svojo svobodo. In da pač eden od načinov tudi gibanje oziroma tek v tem primeru. Absolutno. Če se giblješ, nekako greš čez neke stvari, čez neke ovire, ne, in to, ko
vsak dodaten kilometer te naredi močnejšega v neke stvari, ki te mogoče na drugem področju življenja malo omejujejo in ti tek lahko, pa to gibanje v naravi, no, ali pa hoja v hribe, ne, nekako te naredi močnejšega, da priskočiš tudi kakšno drugo oviro, kje drugje. To ne gre za brezdelje? Absolutno ne, to je čisto delje. Ja. Gre za krepitev fizično in umsko, kar je nujno potrebno. Tako. Razmišljam veliko stvari, o katerih bi lahko zdaj govorili. Ena stvar, ki mi pride na misel, je tudi recimo oprema, tekaška oprema. Kako so tekli včasih in kako tečemo danes. Ko pač na vsakem koraku lahko pridemo do take ali drugačne vrste obutve, take in drugačne, ne vem, pač, se pravi, obleke, zaščitne in tako naprej, se pravi. Kako je bilo pa recimo v času Kazimire in Helene, ko sta oni dve pravzaprav tekli, kako je bilo kupiti čevlje, recimo? Ta zgodba, mislim, da je pisala v Kazimiri. Tako je, Kazimiri. Kako je ona kupovala čevlje? Ja, to je šla prav neko tovarno, ne, ker so delali za Adidas, so izdelovali ene superge in jo je mož peljal daleč, ne, sta šla od doma, ker je imela tiste, ki jih je nosila, so bili že čist zbuntani, zluknjani in se daleč odpeljala in je to, ko je zagledala superge, se je razsvetlil svet, ne, rekla, navdušena, ko je zagledala kaj takega. 151 in 152 strani. Tam to piše, ja. Tam nekaj. Gledala, če mogoče kaj preberemo. Aha, ja, to je pravzaprav tudi zgodba povezana s Planiko, ne? Aha, Planika. Ja, Planika. Ampak so delali za Adidas, ja. Tako, oni so delali za Adidas, ja, tako. In v turnišče sta šla. Tako, v turnišču je bila trgovina z pač to neko športno obutjo, do katere imamo danes dostop na vsakem koraku, takrat je bilo pa treba iti v turnišče, če si hotel pač dobiti nek čevelj za tečta, ne. Obuta za maratone, tako. Morda še kaj na to temo, kakšen tvoj spomin na zgodbe, ki si poslušala v zvezi, ne vem, nobenih tekaških ur, nič, nobenega sledenja rezultatov vlastnih? Ne, kje pa, ne. Teči. Teči, ja, in skušaj preživeti. Obe sta bile dovolj tekmovalni, njun cilj je bil vedno tudi zmagati in obema je mnogokrat ratalo, sta bili talentirani ženski, ampak ni bil pa to glavni cilj, glavni cilj je bil vendar sodelovati, biti tam, biti sposobna teči, čeprav je bilo, vsaka je vedela, da ima doma, ena imela 4 otroke, ena 2, obe sta imeli moža, ki nista bila toliko športna, ampak obe sta imeli srečo, sta imela taka moža, da je kljub temu nista bremzala. Celo spodbujala sta jo, čeprav sta šle od doma skoraj vsako nedeljo na kakšno tekmo, moža ima tega nista zamerila, ker sta bila dovolj pametna, da sta vedela, to pa nima pomeni, to je, ne morem je oropati tega, če jo to dela boljšo njo, boljšega človeka, tako da sta jo imele srečo, da sta jo moža podpirale. Je bilo pa luštno, ker sta bile, torej Helena je 6 let starejša od Kazimire in potem, ko sta sodelovali na Ljubljanskem maratonu, sta bile tudi včasih malo tekmeci, sta tekmovali kljub malo rahli starostni razliki in imam pa nekaj slik, kako skupaj tečeta, ki so mi te slike so mi tako všeč v obe športnih dresih, si volasi gospe, kako lepo tekaški koraki, ena taka slika je odlična, oni dve tečeta, klepetata na Ljubljanskem maratonu, za njima pa je nekdo ujel v kader 2 mladeniča, ki sta se mogla povstaviti, ker sta imela krče. Torej na sliki one dve lepo lahkotno, za njima pa stojita 2 fanta, ki sta končala tekmo, ker ne morata več.
tako veliko je to. Ja. Torej, Helena Žigon je lani umrla pri 92. letu, medtem ko Kazimira je polna življenja, torej 87 je stara, njen mož je 11 let starejši, je star 98 in je neverjeten človek, pediater, ja, in vsak dan hodita ven na sprehode, ne? Vsak dan, potem pride ona domov in potem gre ona še na atletski krožek, pa na pilates hodi, pa v cirku orglat, pa pevski zbor ima. Ampak tudi on, ne, pri 98 je pa, torej po sprehodu je pa on bolj študijsko naravnan, ne, študira zanimive stvari, si počrtuje, ne, ima fluorescenčne svinčnike, pa debele knjige, pa izrezke iz časopisov, tako da je pol poroča, kaj novega, pa kaj se je naučil, ona pa takoj pol še kakšne nove skladbe, da ohranja živost prstov, tako da sta zelo simpatična oba. Pravzaprav gre tudi za ljubezenske zgodbe. Obe knjigi sta tudi zgodbi o veliki ljubezni in prijateljstvu med moškim in žensko. Tako, zelo. Pač ujemanju med dvema dušama, ki pravzaprav stojita skupaj in sta se podpirata, ne, kljub temu, da obe sta imeli, vsaka bila drugačna od svojega moža, ampak te njuni vezi sta bili vezi, ki se podpirata, ne ki se tlačita, ampak ki skupaj cvetita. In vem, da sta tudi zato še vedno v taki formi, ne, ker drug drugega negujeta. In zato je Miloš pri 98 še tako čil, ker tudi ko dežujemo, ona reče, kar obuj se, ker greva ven. In potem on gre, ne? In on gre, ker je ona rekla. Potem se vedno malo bolje počuti. Absolutno. Potem je zadovoljen, ker ima minimum ta 3 kilometre. Za njega, ne, ona pa še na tek, ampak pri 98 minimalno potem pripelje domov, ona pride domov in potem gre ona teč. In potem greš malo po orglat in potem greš malo trenirati. Pa pevski zbor, podirigirati. Mimo grede, Kazimira prihaja iz znane družine glasbenikov, dirigentov. Anton Nanut je njenem brat, iz kanala v Soči izhajajo, izvirajo, ne, ampak se je v Ljubljani spoznala moža in se z njim odselila v Slovenj Gradec, on je izraven na Koroškem in zdaj tam živita, ne, že dolgo. Tako. Sta pa obe trdili, da brez teka ne bi bili tu. Helena med pač tem zadnjim tekom, ko pač razmišlja o preteklosti in o sebi, pravi, da je ne bi bilo tu, če ne bi tekla. Ne je tu potem, malo pred tekom, 21 km pri 86 je umrl mož. In ta trenutek je tudi na tak način opisan, da pravzaprav ne moreš biti ravnodušen in se zaveš kratkosti življenja in tega, da pravzaprav nas vse čaka in neko soočenje je zelo lepo opisano in potem tudi ta njen preboj in želja po iti naprej, večina bi se pravzaprav takrat ustavila, ona je šla naprej. Je pa imela tudi neko mrežo, njeno posvetilo temu, kar je bilo, ne, na ta način se je zahvalila Ona teče z njim naprej. Tako, on teče v njej naprej. Tako, da je on pravzaprav z njo. Tako. In ne bo več pila kave z njim in brala časopisa Delo, ko se on stane in delal v časopisni hiši Delo. Taki presunljivi življenjski trenutki in pa moč, ki se izraža, ženska moč, ki se izraža ob odločnost, ne, trenutkih. Pri tolikih kolenih, ne, tako krutem življenju, ne, ampak tista njena odločev, sem vredna, ne, imam se rada, ne, in v redu je,
kljub temu, da ni bilo nič v redu, se je ona odločila, v redu je, grem naprej, vredna sem, veselim se življenja, hvaležna sem življenju, ne, ne, plus minus hkrati, tema in svetloba v enem, to je Helena, ne. Pa tudi Kazimira. Tudi ona. Biografija o njej je ena sama svetloba do enega od zadnjih poglavij, kjer pa izvemo, da pravzaprav je tudi ogromno teme povezane z enim od otrok, ki je naredil samomor. Miha naredi samomor pri njej doma in to je, s tekom je to lažje sprejela, ne, ta traumatičen dogodek in ga pelje naprej. Ne. Hkrati pa tudi njeno otroštvo, ne, ki je pa vojna, malo revščina, ne, hudi dogodki, ne, oče v koncentracijskem taborišču, ne, tudi, ne, je Helena, Kazimira neprimerno srečnejše otroštvo ima od Kazimire, ampak so stvari, ki bi človeka lahko strašno potrle, ampak pa ona uspela nekako jih preusmeriti in kljub temu zacveteti in cveti še danes, ne, absolutno, ko roža. Najbrž je bilo veliko odvisno prav tega srečanja s tema dvema življenjskima partnerjama, ki sta jima potem obema omogočila pač neko dihanje, ne, in izražanje samih sebe. Ampak tukaj je pač zdaj neka sreča. Najbrž lahko, ne glede na to, ali srečaš svojega idealnega življenjskega partnerja, to svobodo najdeš. Ker najprej se moraš ti zacveteti, pa lahko cvetiš še bolj ob drugem, ampak ne moreš računati, da ti bo drug pokazal svet, če se tega nosiš. En tak trenutek krasen je pa tudi recimo potovanje Kazimire in njenega moža Miloša na 24-urni tek. Ko se pravzaprav Kazimira odloči, da bo šla sama. Ker prvi 24-urni tek Vagonar je opisan kot tek z dvema moškima, zdravnikoma izobraženima, ki ste jo pravzaprav pritegnila v ta tek, na kar je ona sredi tega teka ugotovila, da jo majčken ukleščata, ker sta pravzaprav, ona je tekla, bila sposobna brez spanja, na kar je ugotovila, da sta majčken zaostala za njo in da sta šla spat. Ona pa je vedela, da je na tekmi, pa da bo spala doma. En tak genijalen trenutek, ko se ona, se pravi po danim tega šotora, ki sta ona da spala, in sta očitno pač se primajala ven in sta jo zagledala in sta rekla, Kazimira, kaj če bi se ti malo ustavila, da pač pa ne bi počakala? Dajmo mi skupaj. Pa zdaj se še ti mečko ustavila, bova mi dva imela, ker ona pa se zgubila, ona pa se zgubila kar precej kilometrov in to jima ni bilo okej. Da bo ona ženska... Se ona ga povabila. Kako se ona ni uprehtela, če se povabila? Mislim, pač počakaj najo, da zdaj še nima nabereva 3 kilometre, pa še ti malo počija. Zdaj ne moreš to, boš rabila počitek. Kakšen moment. Se ni pustila, In bolje ona naslednje leto s to bilo tako dobro napisati, da se pač odloča, da gremo sam. Grem. Te dva zdravnika bom doma pustila, ne dela. Ampak se pa potem Miloš... Miloš je rekel, grem pa s tabo in si vzel študijsko gradivo s sabo, da bo bil za spanku z medicinskimi članki. Je rekel, bo imel 24 ur časa, da preberem vse, kar moram prebrati, ampak ni vtegnil brati, ker to je bil v Gonarsu v Italiji en tak tek, dolgo so ga organizirali, ko 24 ur tečeš kilometer pa pol okoli vasi. To je mini kraj. Torej, vsake 7 minut tega človeka vidiš, in torej Miloš je potem imel strašno veliko dela, da je vsakič bil tam, pa veliko krogov je z njo naredil, skozi jo je malo podpiral,
ker je Ne zmagala. predstavljivo, ona je se pravi 24 ur tekla in Tako, naredila 160 km. Ja. Brez pauze. Ja, brez 160 pauze, kilometrov. nikoli se ni preobula. Nič. Ne, tega. pa to ženska, ki v življenju ni imela tekaškega trenerja, ne, ki je šla, grem test. Ja, pač 24 ur bo trajala. Na tem teku je tekel tudi Dušan Mravlje in še nekateri taki liki, ki pač niso kar kdor si ga vodi. Ne, je bil očitno to en znan tek, ne. Še v takem kraju, ki ima posebno svojo zgodovino, ne, v Gonarcu, kjer je bilo taborišče. No, to je pa tudi ena od značilnosti tvojih biografij, da zelo lepo povežeš osebne izkušnje, osebne zgodbe obeh žensk z pač neko širšo izkušnjo našega pač slovenskega naroda in naše zgodovine in dogodkov, ki so se pač dogajali. Ja, se mi nujno da. Dodatno vrednost, vsekakor daje tudi dodatno vrednost knjigi, ker pač res dobiš nek razširjen pogled v družbeno dogajanje. In v pač tudi na nek način situacijo, v kateri smo zdaj mi in se gledamo pač nase kot na posameznike, se ne znamo distancirati oziroma se zelo redko distanciramo. Tako branje ti pač da nek način, kako pravzaprav nas se zdaj, v tem trenutku pa tudi pogledata. In je to kar fino početi, čim večkrat, da vidiš, da pogledaš nase iz enega drugega zornega kota, kajti takrat se vidiš v drugi luči in ugotoviš, da se ti v bistvu mi gre kar fajn. In jaz sem nedvomno primerjala, ko sem brala knjigo, pač stanje, v katerem smo zdaj mi, stanje epidemije, ko se počutimo utesnjene in se počutimo, da so nam in so tudi nam odvzeti določene pravice. Ja, tako. Skrajno neprijetno, neugodno in nespodbudno. Za nas so posameznike in za pač celotno družbo. In zdaj recimo, če pač bereš to zgodbo od obeh dam, od Kazimira in Helene, pa v bistvu pač vidiš, kaj so oni doživeli recimo v začetku druge svetovne vojne. Kako se je v trenutku in čez noč vse podrlo. Ne samo to, da pač ni bilo možno iti v šolo in da je bila šola prek streama in ne, pač marsikaj. Trgovina se je zaprla, moški so šli, noben ni vedel, a bojo prišli nazaj, ženske so ostale same, se pravi, tle je bila cela Palska, pač v primeru Kazimire, so streljali, so bili tudi cela družina, so se odselili v Italijo in to je trajalo leta. Ampak oni so prišli nazaj. V pogorišče. Na pogorišče, tako. In to v bistvu, se pravi, njihove zgodbe so se potem zelo lepo nadaljevale. Na Nutovi in pač v tem primeru Kazimira so si naredili zelo lepe življenjske zgodbe. Tudi so se izobrazili, so pač niso nehali peti. Niso nehali peti. Pogorišče, ampak oni so peli, ne? Take stvari, ki te malo premaknejo, ne, ker rečejo, v redu, bomo zmogli tudi to korono, ne, tako. Bomo zmogli. Tako, to je en tak doprinos branja, in če pač še niste ločili, vam pač priporočam, da za spodbudo, za pač nek vpogled vase in v družbo to storite. Mogoče bi prebrali, bi te povabila k branju, da še ti kakšen odlomek. Dajmo najprej, ker sem tako vam povedala, kakšna je Kazimira, pa bom eno kratko pesmico, ker v knjigi vsako poglavje ima tudi eno pesem in ta je ena taka, ki jo najbolj opiše. Kakšna ona je? Pa poslušamo. Zmaga je naslov. Vsak dan tek, vsak dan zmaga. Dela nad lenobo, lakote nad požrešnostjo, veselja nad žalostjo, poguma nad bojaznjo, ljubezni nad sovraštvom, duše nad telesom. Vsak dan tek, vsak dan nova zmaga. Prav, Kazimira. Sam je tako všeč, ker čutim ta njen vsak dan. Ona nima slabega dneva, ona nima slabega dela dneva. Za njo vsak del dneva zmaga in to je tako dobro. To so take modri ljudje.
Prav, boš mogoče še kakšen zlomek? Ja, mogoče belo, no. Aha, bi radi belo damo. Kaj smo si označili, da vidimo. Takoj. Aha, torej o Heleni, en odlomek, ki pokaže, kako prodorna ženska je bila. Stane je bil skrajno zaskrbljen, ker sem si kupila točno takega, kot mi ga je tako prepričljivo odsvetoval. A poti nazaj ni bilo in sčasoma se je sprijaznil. Uvozni postopki so bili dolgi, po kakšnem mesecu pa so nama le sporočili, da me motor čaka v ljubljanskih javnih skladiščih. Hurra, sem bila vesela. Ko je zagledal to sapo jemajočo lepoto, svetlo modro Lambreto z 2 usnjenima sedežema, ki na ljubljanskih ulicah še ni imela sestre, je dokončno pozabil na mojo svojo glavost. Smo leta 58. Na svoji drugi vožnji z motorjem, takrat z mojim novim italijanskim, sem se imela že drugič priložnost učiti na napaki. Vmes sem namreč že pozabila, kako se ga ustavi. S tem še močnejšim konjem sem se, ker drugače ni šlo, nazadnje zapeljala ob zid. Upala sem, da bo zakon trenja naredil svoje. Motor se je res ustavil, škoda na njem pa je bila tudi minimalna. Tik pred zdajci sem namreč podstavila svojo nogo. Kolenom sem tako podrsala v grobo fasado, da se mi je delček kikle zaril celo pod kožo. Odpadel je šele nekaj tednov kasneje, ko se mi je rana končno zacelila. Takoj sva šla delati izpit, oba, a jaz prva. Učila sem se na vozniškem tečaju razne zanimivosti, tudi to, koliko asfaltiranih in koliko makadamskih kilometrov premore Jugoslavija. Všeč mi je bil vmes pozabljeni občutek, kako je, ko spet sediš v šolski klopi. Na izpitu sem vozila pred Straševalčevim avtomobilom. Ta je ves čas vpil za mano, kam naj vozim. Na srečo je imel jasen, razločen glas. Tako sem dobila izpit za motorno kolo. Bila sem menda ena prvih žensk s to kvalifikacijo. Občutek blaženosti pa ni popustil še dneve po opravljenem izpitu. Nazadnje sem doumela, da mora biti zanjo še kak drug vzrok. Takrat ga nisem odkrila. Mnogo let kasneje pa sem ob branju neke knjige doumela, da sem si s tem motorjem pridobila nekaj, kar sem kot otrok tako zelo potrebovala. Diskretno sem sledila svojemu očetu, mu pustila, da se je kot motorist, in to ga je delalo najbolj prešernega, naselil v meni. S tem motorjem sem v naslednjih letih popeljala Staneta na vse mogoče kraje v Sloveniji, pa tudi kam dlje. Odpeljala sva se celo do Plitvičkih jezer. Kasneje smo se na krajše razdalje nanj zbasali kar vsi 4, midva in hčerki. Pa se na to temo naj povem, kako ga je kupila. Torej, ona se odločila, da želi motor in motorjev v Sloveniji ni bilo. In takrat delala je v službi, ki je organizirala sindikalni izlet v Trst. In ko ona zvedla, da gre v Trst in je vedela, da tam pa je trgovina z motorji, se odločila, da bo to stvar opravila kar na sindikalnem izletu. In oni imajo vodenje po Trstu, ona pa gre po svoje. Ampak, ker je ni mogla biti tiho, že na avtobusu povedala sodelavcem, da bo šla kupiti motor in so šli kar za njo. In tam v trgovini zbirajo ene in potem ona zagleda tega svetlo-modrega Lambreto in reče, tega bom kupila, čeprav je vedela, kakšna navodila je dal mož doma. In potem ga odplača in potem mesece čaka in ona se že vrne iz sindikalnega izleta, ampak carinski postopki nazadnje pride v javna skladišča v BTC ta motor. Zanimivo. In potem je tudi vozniški izpit sledil pred ona prva. Spet ona prva.
Jasmina, na nek tak intuitivni način se mi zdi, da greš rahlo po stopinjah teh dveh danes. Eno umirjenih dvigov, nedvomno moraš nekaj o tem povedati, je bil pa tek na 21 km progi na Ljubljanskem maratonu, ki si ga pretekla nekaj dni po roku ploda. In lahko pojasniš? Zakaj? Dobro vprašanje, zakaj? Ampak odgovor je, veš kaj, zakaj ne? Ja, torej oni dve sta zagotovo bolj hudo, močneje orali ledino, ker so bili časi taki, da so kar potrebovali dve taki ženski, ki sta rekli, lahko bi živeli tudi na tak način, ne? Jaz pa torej tekla sem, ker sem odvedno tekačica, je moje telo, zame tek nekaj najbolj običajnega in tudi, ko sem zanosila, že 4-krat do zdaj, dovolj bo, je nekako tek, sta nosečnost in tek zame bili dve stvari, ki absolutno pašeta, kajti s tekom sem se boljše počutila in tudi otrok v meni, mu je to pasalo, nisem to počela kar na svojo glavo, ne, ampak z Urbanom sploh so se poglobila v to, kaj pravi znanost, ne, kakšne študije so bile narejene, kakšen vpliv ima gibanje na nosečo žensko. Veliko študij je bilo narejenih na živali, predvsem na podganah, ampak neke študije so pa tudi na ljudeh. In absolutno vse govorijo v to, da če je mama zdrava in nima nobenih posebnosti in če se otrok razvija normalno in če je ženska do takrat bila tekačica, torej ne da začneš, da do nosečnosti lenariš, pa se pa odločiš za šport, to ne. Ampak če si bila tekačica do zanositve, potem je to, da nadaljuješ z tekom v prilagojeni obliki, nekaj, kar je absolutno zelo koristno za oba, sploh recimo za dojenčka, ki raste. Pred kratkim je šla ena raziskava na podganah, ampak so imeli primerjavo s podgane, noseče podgane so tekle na koleščku, druga skupina so imele pa bolj sedentarno življenje in so se, torej potomci aktivnih podgan so imeli za 25% več možganskih nevronov. 25% več ljudskih povezav v možganih, ne? Strašno, so podgane. Ampak tudi te raziskave, ugotovitve so, da absolutno ima otrok aktivne mame in ima močnejši imunski sistem, ne? To je, se mi zdi. In ker je bil tek zame nekaj, absolutno ni bil nekaj stresnega, ne. Vedela sem, da mi samo koristi, če bi čutila, da mi škodi, bi jaz nehala. Zato bi bil najprej stres, da ne nehala, tako. In ker sem tekla vso nosečnost in ko sem bila ta tretjič noseča, ne, je bil pač, bi se deklica mogla roditi oktobra in je bil takrat torej Ljubljanski maraton, jaz sem čakala popadke, popadkov ni bilo, maraton je prišel, ena deklica mi je dala startno številko in Urban je rekel, pejba, ne, Urban je le moj tekaški trener, ne, samo moj mož, ne, ampak bila sem tudi pri svoji ginekologini in celo pri porodničarju, kajti bila sem čez rok in sem že hodila v bolnico na preglede, a se bližamo, ne, a bomo kar rodili, ali bomo še 2 dni počakali. In zanimivo sem bila res presenečena, ker sem obema povedala, da če ne bo popadkov in v nedeljo je pa maraton, bom šla. In sta mi oba rekla, v redu, ni razlogov, zakaj ne bi šla. Pod pogojem, da ko ti odteče voda, da si nekako v doglednem času v porodnišnici. Voda ni odtekla, ne. Tako da takrat sem torej pretekla 21 km čez rok in čez 2 dni sem pa končno dobila te podpadke in Sofija se je rodila, ampak v četrto je bilo pa še hujš.
v četrto nosečno sem pa še isti dan tekla, sicer samo na 10, ampak isti dan je bila pa ena tekma v Škofijah. Jaz lepo odtečem teh 10 km na tekmovanju in pridem v cilj in rečem, počasi pa bo. In potem smo šli še na sladoled, potem sem šla pa roditi. Ja, tako da tisti je bil pa isti dan. Ja, tekma in poroka. Ni to nekaj, kar absolutno svetujem, ne, to res samo, če je vse tako, kot mora biti, pa še dodatno, pa še v spremstvu moža, ki je vedno pripravljen, ne, tako, ni to nek recept, ki je za vse v redu, ampak kot neka daljna potomka šauring, to so tiste ženske, ki so nosile sadje zelenjavo, ne, iz Slovenske Istre v Trst, mnogo kilometrov z velikimi obremenitvami na glavi in na hrbtu in tako več kil so nosile jajca, sadje zelenjavo. In so to počele tudi, ko so bile noseče in tudi, ko so rodile in urodile so vmes in zapakirale dojenčka in nadaljevale svojo post, ne. To je nekaj, če pogledamo živalski svet, malo počitkam porodnica potrebuje, ampak malo si pa pomore in lahko naprej živi, ne. Nosečnost ni bolezen, če je nosečnost zdrava, je potem to zdravje. Prav, naj bo to spodbuda za vsem nas, da pravzaprav nekih meja ni, jih postavljamo sami in nam jih drugi, tako da je pravzaprav res na nas, kaj bomo storili. Je pa res zanimivo, no, kako se pravi 2021 ženske noseče tečejo maratone, 1980 to ni dolgo nazaj, pa pravzaprav žensk na pač dolgih progah sploh ni bilo, to je 40-50 let. Kaj se je zgodilo v tako kratkem? Hvala Bogu za razvoj. Tako da, hvala ti, Jasmina, hvala tebi za ta res navdihujoč pogovor in ti želim, da še naprej dihaš na način, kot si do zdaj, ustvarjalna in dihajmo skupaj, ker skupaj smo močnejši in sploh, če se podpiramo drug drugega. Hvala pač vam, da najdete svojo svobodo, svoj navdih, berite knjige in se gibajte. In pridete še kdaj v knjižnico Ivana Tavčarja na literarne pogovore. Hvala ti.